Podjetje D-Link mi je poslalo njihov Powerline kit, da ga malce prečekiram, da predstavim, kako deluje in povem, kje prav pride. Za začetek poglejmo, kaj dobimo v škatli. Papirologija je obvezna, embalaža je vsaj iz kartona, kar je super za okolje. V paketu dobimo 2 napravi in 2 UTP kabla dolžine 1 metra. Uporaba tega sistema je popolnoma enostavno, kot ste videli. V bližini modema vklopite prvo napravo v električni vtič, uporabite priložen UTP kabel in povežite modem z enoto. Vhod se nahaja na dnu napravice. Najlažje je, če najprej vtaknete mrežni kabel in nato vklopite škatlo v elektriko. V mojem primeru imam vstopno točko za internet napeljano v steno v kuhinji, kar mi prav nič ne koristi, saj imam vse naprave na nasprotni steni in bi moral čez celo sobo napeljati kabel. V mojem primeru enostavno vklopim Powerline v vtikač in v njega vklopim UTP kabel. Zame bi bil dovolj dolg 10 cm. UTP kabel. Za televizijo imam električno vtičnico, katera napaja vse stvari, od TV-ja, Xboxa, očevalca, hladilnik in ostale stvari. Drugo enoto Powerlinea ni priporočljivo vklopiti v razdelilec, saj lahko pride do motenj v signalu zaradi naprav priklopljenih nanj. Zato so naredili enoto na tak način, da ne izgubiš vtiča na steni in lahko nanj priklopiš razdelilec. Pametno. Naj povem, da naprava ne oddaja Wi-Fi signala, ampak pošilja podatke naprej preko žice. Nato uporabim drugi UTP kabel in ga vklopim direkt v TV in čez par sekund smo online. Na enoti so 3 kontrolne lučke. Prva pokaže, da je električni tok v napravi, tretja se prižge, ko zazna mrežo, internet, in druga zažari, ko se enoti povežeta. In to je dejansko to, ko vse 3 lučke gorijo zeleno, zadeva deluje. Naprava podpira gigabitno povezavo, ampak to dosega v idealnih pogojih v laboratoriju. Kako električno napeljavo imamo doma, je pa nekaj drugega. Vse je odvisno, ali je napeljava novejša, kako so povezave narejene in seveda, kaj imamo vse gor priklopljeno. Starejše naprave, kot so kakšni pomivalni, pralni stroji, lahko med delovanjem poslabšajo signal oziroma ga motijo in tako ta postane nestabilen. Pač opozoriti vas želim, da lahko hitrost varira od hiše do hiše, stanovanja do stanovanja. Jaz recimo živim v večstanovanjski hiši in ko je naše omrežje neobremenjeno, imamo 500x100 megabitno povezavo do interneta. Ko preklopim Powerline, dobim na drugi strani približno 150 megabitov prenosa. Ni idealno, ampak je še vedno dovolj hitro za normalno delovanje televizije. Na upload to ni vplivalo, ostaja polna 100. Preizkusil sem skoraj vse vtičnice v stanovanju in povsod je delovalo brez težav. Šel sem tudi testirati na stopnišče in tam se je tudi skonektalo. Tale Powerline je res super zadeva, če želiš pripeljati internet v zgornje nadstropje ali pa v klet, brez da vrtaš luknje v steno. Treba edino paziti, da so vtičnice na istem električnem omrežju, ker drugače se enoti ne najdeta. Moj sosed, ki ima stanovanje na drugi strani hiše, je zgleda na drugi žili, ker se škatlici niso našli. To je verjetno zaradi tega, ker ima vsako stanovanje svoj električni števec in niso na isti žili. Pač štromarji bi verjetno tu lepše razložili kot jaz, ampak v osnovi je treba biti na to pazljiv. V glavnem, to je lahko hitra in dokaj poceni rešitev, kako pripeljati signal na drugo stran stanovanja, hiše, brez da bi za to potrebovali metre kablov ali postavljati mesh sistem. Hvala, ker ste bili z mano do konca. Ne se pozabi naročiti na moj kanal, stisnite en like, če vam je bil video všeč, mi pa se vidimo naslednjič. Čau!